Moje ime je Peter Grun, prihajam iz podjetja ASK, kjer razvijamo in proizvajamo varnostne sisteme za preprečevanje trkov na kritičnih točkah. Po nekaterih raziskavah in podatkih se vsakih 3 minute in pol v EU pripeti delovna nezgoda s smrtnim izidom, med katerimi sodijo tudi nesreče na transportnih poteh. V podjetju ASK smo v ta namen ter na pobudo podjetja LEK, ki daje zelo veliko na varnost zaposlenih, razvili varnostni sistem Cops at Factory, ki v realnem času opozarja na nevarnost trka med viličarji in pesci v industrijskih obratih. Kako deluje sistem? Sistem zaznava transportna vozila in pesce s senzori na kritičnih točkah in jih tako vizualno in zvočno opozarja na povišeno nevarnost trka, kadar so le-ti sočasno prisotni. Cops at Factory omogoča tudi, da se preko telemetrije spremlja pretočnost, hitrost in gibanje zaposlenih ter transportnih vozil. S pridobljenimi podatki odgovorni ozaveščajo zaposlene o njihovi varnosti in načrtujejo poti s transportnimi vozili takrat, ko je pretok zaposlenih na kritičnih poteh najmanjši. V sodelovanju z Zavarovalnico Triglav smo na cestnem področju z opozarjanjem v realnem času na nevarnih prometnih točkah zmanjšali prometne nesreče tudi do 90%. Zato verjamemo, da bomo tudi v industrijskih obratih s sistemom Cops at Factory pomagali preprečiti marsikatero nesrečo.